Gremo Maribor! Ekipa se je z Liverpoola vrnila v četrtkovih zgodnjih jutranjih urah. Sledila je regeneracija in pa petkov trening. Potem pa znova na pot. Dan pred ligaško tekmo s Krškim je bil namreč čas za odhod na novo gostovanje. Res je bilo zelo malo časa, da se regeneriramo, ampak smo pravi profesionalci, smo naredili vse, da se kar se da najbolj spočijemo in pripravimo za tekmo s Krškim. Novembrski ciklus bo izjemno naporen tudi s tremi večnimi derbiji in gostovanjem v Moskvi. Kljub temu ekipa premore dovolj energije, da nadaljuje na treh frontah. To, kar smo doživeli na Anfieldu, kako je igrati v Angliji pred takim občinstvom, kako navijajo, to je res fantastično in sem zelo vesel, da sem bil del tega. Čaka nas zdaj realno slovenska liga, naše infrastrukture, ampak vse moramo narediti, da se dobro pripravimo, smo profesionalci in kljub veliko tekem smo v zelo dobri formi in to bomo nadaljevali tudi v domačem prvenstvu. Gregor Bajde je bil v Krškem v preteklosti že med strelci, kar zagotovo pomaga tudi v pripravi na zahtevno gostovanje. Sigurno nas čaka ena težka tekma, Krško solidna ekipa, sploh na domačem igrišču, zelo dobro imajo tudi spodbudo iz tribun, tako da sigurno pričakujemo eno dobro tekmo. Cilj pa je nova zmaga. Krško Maribor, sobota, 20:08 zvečer. Najboljši na planetu.